Neverjeten zakon, mi imamo zakone 100 strani dolge, to je samo na pari stranih. Ne. In seveda, tretje vprašanje je, kaj se je dogajalo, seveda, s podjetji, do katerih je pravzaprav slaba banka dobila potem nek poslovni odnos ali preko terjatve ali pa preko pretvorbe terjatve v trajni kapital. Tako da so tri dimenzije. In če hočemo sistematično diskutirati o slabi banki, se mi zdi, da je treba vseh treh dimenzij diskutirati. Najslabše bi bilo, če bi samo zdaj govorili o dohodkih, pa o tem, ali je res upravni odbor deloval tako, kako bi moral ali ne. Gospod Golob, je ozadje teh, pravzaprav teh zamenjav in odstopov zgolj nezaupanje oziroma plače? Ne, mislim, da ne. Glede, plače to sicer slovenska folklora, ja, da se pritožujemo nad plačami. Nekako se pa ne vprašamo, kaj bi nekdo moral za to plačo narediti. Če ste hoteli imeti tujce, potem boste morali dati normalne plače v Evropi. Te plače samo po sebi so za neke evropske razmere, sploh niso ekstremne. Problem je, kaj smo za to dobili. Meni je dosti večji problem, če gledam svoje izkušnje kot člana AOKN-ja, ki ravno tako moral postavljati neko recimo dovolj pomembno agencijo. Veste, mi smo začeli delati v treh mesecih, pa nas je bilo 10, na konč 24, proračun je bil pa 1,9 milijona evrov, imeli smo pa 10 milijard premoženja. Ne? Oni imajo, mislim, da manj kot 3 milijarde, približno. 1 milijarde 800, ja, mislim, da se ne? Govori. A pa rečemo 2 milijarde, a ne? Imajo pa 100 ljudi, a ne? Pa 13 milijonov stroškov. To je problem. Pa rabili so več kot eno leto, da so sploh dela začeli. Ti ljudje so dobivali več kot pol leta plačo, pa ni bilo nič narejeno. Meni je to problem, ne pa višina plače. Poleg tega, vsega, kar je rekel profesor Tajnikar, je pa sam koncept. Sam koncept slabe banke, take kot je, je zgrešen. A veste, ne morete kar vse dati na slabo banko. Slaba banka je v principu narejena za istovrstne terjatve. Tipično za nepremičnine ali pa še en ali pa dva razreda terjatev, ker ne morete obvladovati celega celotnega spektra. In že samo dejstvo, da smo mi s obsegom slabih terjatev, ki smo jih imeli v bančnem sistemu, že to ni bilo potrebe po slabi banki, ker tipično vidirate slabo banko, če imate več kot 25% slabih terjatev. Pa še v teh ni treba, da vse prenesete. Da ste prenesli male nepremičninske projekte in tako naprej na slabo banko, je neumnost brez primera. Ampak zdaj vendarle, včeraj je bila zanimiva seja dveh odborov, ne, ki je trajala do dveh zjutraj. Ne. In zdaj občutek je bil, ne, če je najprej delovalo, da gre zgolj za plače in za nezaupanje, je bil pravzaprav drugi del, ne, kot sem rekel, drugi del te razprave, predvsem, ko je bilo govora o vsebini, ne, je bil pravi masaker. Mislim, in meni ne čudi, da sta danes še dva tujca izstopila iz tega. Ne. Zdaj, ali se strinjate z nekaterimi ocenami, da sta pač Manson in Nyberg doživela nek medijski stampedo, in da je to namenjeno temu, da doben tuj strokovnjak ne bo več prišel v Slovenijo, v bistvu potem, kaj, mogoče gospod Golob. A veste, tudi jaz sem doživel medijski stampedo, pa sem se na koncu mogel braniti. Kako se brano z dejstvi? Ne? Z dejstvi, z neko vizijo, ki jo ima, z argumenti, ki jih pač daš javnosti. Tega, ali vsaj dovolj prepričljivih z njihove strani, ni bilo. To je res, ne, v bistvu, ja, da medijsko je bilo zelo podcenjeno, v bistvu, vse skupaj, ne. Mislim, ne, oziroma niso se znali braniti, v bistvu, ne. Glejte, mislim, ne sem. A veste, ne morate imeti človeka, ki upravlja milijarde, pa se ne zna braniti, ne. Jaz se spomnim, mogoče anekdota še za okon, ja, vse naša bivša predsednica rekla, kakšni napadi, jaz sem mislila, da bom po miru delala. In je nek kolega rekel, ljuba duša, ne, vsedla zdi se na 8 milijard, zdaj pa misliš, da te bodo na miru pustili. Ne. Ne. Oni upravljajo z milijardami, zdaj pa mislite, da vas bodo na miru pustili. Ne bodo. Ne. In ti moraš pač prepričati s kvaliteto svojega dela. To je edina možnost. Ampak zdaj zanimivo je to, ne. Recimo, snoči je pravzaprav prišlo do paradoksa. Ne. Najprej vlada je sicer, kot vemo, predlagala zamenjavo, ne, Nyberga pa Mansona, ampak snoči je državni sekretar pravzaprav na koncu branil slabo banko, ne, da je vendarle rezultati niso tako slabi, da je v bistvu dobro delala slaba banka in da stroške, ki so jih pač
stroški te delovanja slabe banke so vendarle 0,8%, medtem ko so tujini stroški večji, bistvo ne upravljanje. No, gledajte, jaz osebno mislim, da je problem bil že vsega začetka, tako kot sem rekel, da so bili problemi, za katere smo vedeli in ki smo jih znali napovedovati in po svoje sem kar zadovoljen, to je malo nesramno, ne, da so se zgodili, ker očitno se nismo takrat nekateri zmotili. Ne. Ena od stvari je tudi seveda, kaj je bilo poslanstvo vsega začetka slabe banke. Ne. Poslanstvo slabe banke je bilo, da prevzame slabe terjatve z bančnega sistema, da se banke s temi slabimi terjatvami ne ukvarjajo in da je proda, pika. Mm-hmm. In ko te zakon prebrali, boste videli, da kaj drugega tam tudi ne piše. Ne. Mm-hmm. Zdaj sem povedal sitr za ljudsko razumevanje. No, ampak tako piše, skoraj da ja, tako tudi ja. Piše. Ne. In takrat smo vsi upozorili, da to ne bo šlo, da tako ne gre. Ne. To, kar gospod Golob rekel, že terjatve, ki so se prinašale, mm-hmm. recimo, ne, seveda se je ugotovilo, da so terjatve različne, zelo različne narave, do stanovanj, do poslovnih objektov, do podjetij. Do deležov, ne, deležov podjetjih. Ne. In seveda, da so se prenašale tudi tiste terjatve, ki sploh niso bile slabe terjatve. Ne. In to me je najbolj začudilo takrat. Ki so se redno odplačevali. Ja, to me je res presenetilo, zakaj so te terjatve bile. Niti po zakonu pravzaprav ni bilo tako napisano. Ne. In seveda, ko je slaba banka dobila vse te terjatve, ne, je bilo razumljivo, da oni ne bodo mogli zdaj samo prodajati, ne, tako kot kakšno razprodaja. Ampak bodo morali seveda, da so zdaj dobili nenadoma podjetja, ki jih je treba resno upravljati, ki jih je treba prestrukturirati recimo, ne, in res neke stvari, ki jih je treba zelo spretno prodajati na trgu, kot so recimo stanovanski sklad ali kaj podobnega. Ne. Vse tu, če bi tle imeli strokovnjaka za stanovansko prodajo, pa tudi mi verjetno smo sposobni kaj reči, kaj se dogaja danes na trgu recimo stanovanj. In za to funkcijo slaba banka sploh ni bila usposobljena. Ni bila usposobljena ne kadrovsko, jaz ne vem, kaj je danes tam pravzaprav, ker ne poznamo ljudi, ne, ampak takrat ni bila usposobljena in kar je zelo pomembno, ni bila usposobljena finančno. Vi ne morate prestrukturirati podjetja, če nimate sredstev. Res je, da je to, da lahko narediš pretvorbo terjatev v trajni kapital, zelo pomemben ukrep pri sanaciji podjetja, ampak ste potem še tisoč in ena stvar zraven, ne, ki so običajno po nesreči. In nekateri, ki recimo so pozitivno govorili o slabi banki, tudi danes govorijo, so glavno tisti, ki so včeraj dogovali do 6-7 bank, ne, ki se niso mogli med sabo zmeniti, potem je pa nenadoma tam slaba banka, kar se je zagotovo komunikacija bila lažja. Ampak seveda, če slaba banka ni sposobna, ko vi enkrat tudi, če naredite to pretvorbo, ne, če nimate sveži sredstvo, vi podjetja ne morete rešiti. Poleg tega je pa še nekaj, ne, seveda slaba banka se je skoncentrirala tudi glede na to svojo funkcijo, seveda na terjatve. Ne. In to recimo je pri Savi zelo značilno, naprimer, pa tudi mogoče kje druge. Samo na terjatve, ne, ne pa na podjetje kot celota. Ne. In zdaj bo vzel nekaj ven iz podjetja, ono podjetje bo propadlo, briga slabo banko, kaj se bo zgodilo s tistim delom podjetja, ne, samo da bodo oni slabe terjatve čim boljše vnovčili. Ne. In seveda, od vsega začetka to, da so se slabe terjatve z bank prenese za tako rekoč 30-40%, mislim, da se ne zmotim, poprečijo recimo vrednosti, ne, to je bilo ravno tako čudno. Ne. In pogledajte, kaj se boste čudili, ko recimo se danes ljudje zgražajo na tem, da so dobili izvršni direktori nagrado za uspešnost. Ne. Terjatev je bila 100, na slabo banko je bila prenešena, recimo da rečeva, za 40% tega, ne? Potem se je pa prodalo za 50. Velik uspeh, ne? Ampak to se zna skoraj vsakdo narediti. Ne? Če bi se pa v teh 100, ne, ugotavljalo, ali se da za 110 prodati, ne? Pomeni, da bi podjetje res se prestrukturiralo, dobilo na vrednosti, potem bi pa jaz bil tudi za zelo visoke nagrade. Ne? In tu je takšnih stvari, jaz sem samo eno izpostavil, ne? Takih stvari je veliko. Ne? Tako da v bistvu jaz skoraj da težko obtožujem te tujce, ne, ki so prišli noter, ampak bi pa predvsej hitro kakšno rekel na račun tistih, ki so se slabo banko sploh zmislili, ne, in jo sploh peljali v tak način. Ampak to je bila takrat, mislim, zdaj, če se malo vrnemo nazaj, nekako bilo to zahteva Evropske unije, v bistvu takrat smo bili praktično pred bankrotom. Se je bila tudi zahteva, da imamo zategovanje pasu in smo leta 2013 to naredili in tle smo že diskutirali in uničili gospodarsko rast, ki je nastala 2010-2011. Ne. Tako da veste, to je samo slab argument, da se razumemo. Kaj pa mogoče dejstvo, da pač v tujini, mislim, dobro, vlada je, kar je bilo paradoksalno, ne, čeprav je pač sprožila te zamenjave, potem na koncu morala
v tej razpravi braniti slabo banko. Ne, v bistvu. Ampak v tujini ima mislim, niso slabe ocene te slabe banke, IMF in oziroma nekatere inštitucije ne ocenjujejo slabo banko. A veste, tisti, ki je porival iz svojega interesa to slabo banko, jasno je dobro ocenjuje. Ne? Ker ves namen slabe banke je bilo pospešiti razprodajo slovenske ekonomije in na osnovi presežnega zneska sanacije bank prisiliti te slovenske državne banke, ki so bile v vzhodnoevropskem okviru pravzaprav zelo uspešne, v prodajo. To je bil glavni namen sanacije. Mi se moramo najprej zavedati. Mislite, prisiliti banke v prodajo oziroma državo? Seveda, če je obseg pomoči tak in tak, potem so tudi ukrepi potem toliko hujši. Jasno, če date toliko in toliko milijard v primerjavi z bilančno vsoto, potem morate te banke prodati. Ja, to je, če bi dali bistveno manj, potem bi prodali samo par podružnic. Ampak veste, 2013, ko smo mi šli v to, je bilo, mislim, da na zaprti seji državnega zbora aprila 2013 je banka Slovenije, ki ima zelo dober pregled nad slovenskim bančništvom, ocenila, da je maksimalni znesek potreben za sanacijo slovenskih bank 1,4 milijarde. Združenje bank Slovenije je ocenjeval znesek, ki je bil pod milijardo. Mi na AUKN-ju pa smo šli na relativno visoke zneske kvartir 1 oziroma najbolj kvalitetnega kapitala med 12 in 15%, smo ocenjevali 1,2 milijarde. Mi pa smo na osnovi kriterijev, ki jih je uvedla Evropska centralna banka, ki so bili dvakrat strožji kot za Španijo in Portugalsko, ne povem, za pri nas se je izračun delal predpostavki, da bo družben bruto proizvod padel za 9%, v Španiji pa 4,75%. Zakaj? Pa je naša ekonomija bistveno bolj stabilna, uravnotežena kot španska. Zakaj? In potem na ta način smo naračunali 2,7 milijarde. Od kje smo dobili še 2 milijarde? Tako da so bolgarski študentje, ki smo jih plačali 300 evrov na uro, naračunali novo vrednost bančnega kolaterala in umetno zbili vredno zavarovanje, ki so ga banke imele za te svoje terjatve. In na ta način smo dobili 4,8 milijarde. In tle je osnovni greh, niso plače teh ljudi, ki so tam. Osnovni greh je tem, da smo mi dali najmanj 2 milijarde preveč za sanacijo slovenskih bank. Ampak zakaj se je pol bistvo ta cela, začelo se je bistvo nekje, mislim, da o plačah se je začelo govoriti pri Cimosu. Ne? Cimos je bil vendarle uspešen projekt sanacije. Dajte, no, gledajte, jaz prihajam iz avtomobilske industrije, pa sem bil in direktor in lastnik enega zelo uspešnega slovenskega podjetja z te branže. Cimos je bil industrijski dragulj. Mi se sploh ne predstavljamo, kaj je bil Cimos. Cimos je bil slovenski General Motors. Jaz se spomnim zadnjega sestanka, ki sem ga imel pri BMW-ju v Štajerju in smo govorili o Cimosu. Cimos je bil pojem kvalitete, poslovnosti, solidnih dobav, tehnološke odzivnosti in mi samo podaljšali bi mu kredite, pa mogoče en del konvertirali, postavili neko novo vodstvo in danes bi Cimos namest manj kot 400 milijonov imel 700 milijonov. I prometa. Mi smo zgubili več kot 1% bruto družbenega proizvoda samo zato, ker smo zamočili sanacijo Cimosa. S tem, da bo zdaj, ampak to ni krivda DUTB, da se vemo, to je krivda ministrov, ki so prej upravljali s to zgodbo. Oni so se sicer nekaj trudili, ampak mislim, da je bilo že vse prepozno. Ne? Tam smo pa zgubili namest, da bi dobil 1% dodatno BDP, pa ga bomo enega zgubili. Pa še ne 5000 brezposelnosti. Gospod Čirič, zdaj, če se vrnemo malo nazaj najprej na politični aspekt te zgodbe, ne, zdaj pred, recimo, pred to sejo vlade, ne, zadnjo, je veljalo, da bo samo Nibrga zamenjali in mislim, da še izjave gospoda Cerarja, da je treba vendarle paziti, da ne bo dovolo zamenjave celotne uprave oziroma ostalih neizvršnih in izvršnih direktorjev, ampak potem je prišla ta seja vlade in na tej seji vlade so zamenjali še Mansona, bistvo, kar je bilo presenečenje, bistvo, oziroma zahtevali so njegov odpoklic, ne, zdaj Manson je šele uradno danes v sodni register, njegov odpoklic je šele danes uradno v sodni register vpisan. Najprej sem dolžen eno razkritje, ne? Ker sem že pri začetku bi ga moral takoj povedati, pa sem pozabil. Jaz delam za Garnol, se pravi, delam za projekt pri T2-ju, ne? In seveda nasprotujem DUTB-ju. Pa predno bom nadaljeval na odgovor na to vprašanje, še ena stvar, da prej rad povedal, da imam pozabil. Ne?
Dejstvo je, tukaj en kolega moj, Kosi Bobin, FB, je lepo napisal preprosto zadevo, kaj se tiče, kaj je DUTB. DUTB je še najbolj podoben trgovini z ukradenim blagom. Karkoli že prodaš, ne, po kjer je golj ceni, prodaš si zmago. Jaz osebno poznam firmo, ki ima vsako leto najmanj 2 milijona, med 2 pa 4 milijone profita, ki niti enega dneva ni zamujala s plačilom, odlično deluje, vse servisira, pa je na DUTB-ju. To ne razume noben bog. Pa ni edino. Istočasno pa vem, da hodijo okoli ljudje, pa je prodajajo. Ampak to zato. Zdaj, zakaj pa mislim, da Manson je enako umoril? Jaz ne razumem logike, po kateri bi en lahko bi kriv, drug pa ne. Če govorimo za problem plač, ker ni problem višine plač, problem je v tem, da se manipuliralo z tem, koliko, kako se zdaj splačili. Z dodatki oziroma... In to ga ni tega lastnika na svetu, ko bo to toleriral. Ga jaz ne poznam in ne vem ga. To je čista kraja, po domač povedano, če ponastavim, ker si ukradil nekoga. Ti veš, ker oba dva sta vedela za politiko plač. Oba dva sta vedela. Se pravi, če o tem projeju gremo. Ampak zame, seveda, jaz bom pol, ko bomo prišli do te dvaja, povedal več o te dvaju, ampak zato sta oba dva morala iti. Jaz sicer menim, da so plače niso visoke, če bi dobro delali. Jaz sicer osebno nisem še slišal za nabenga skandinavca, ki je bil krizni menedžer, dobar, ne? Ampak najbolj tudi oni niso slišali za nabenga slovenca. Ampak ja, Niber, ki je bistvo zelo, mislim, vsaj po teh informacijah, no, ki so krožile, je zelo cenjen, bil je bistvo, mislim, da viceguverner v banki in da je zelo dobro švedske in da ima zelo dobre zveze. V redu, tudi Tudi Kranc je bil viceguverner, mislim, bil guverner, ne viceguverner, guverner in on je glavni krivec za pad slovenskega gospodarstva, zato ker je dvignil rezervacije v bankah, zato so one začele manj kreditov dajati. In to je zrušilo Slovenijo v resnici do konca. Ne. To je največ poškodilo, pač zato jaz ne bi na to gledal, kdo je kje bil. Mene v resnici zanima samo dela. Se pravi, če jaz gledam, mene plača je zmeraj relativna stvar. Za nekoga več, za nekoga manj, se v končni fazi imamo lahko vsi 800 evrov kot čestilka, da smo vsi enaki. Ampak to naben noče, ne, ampak vsak se pa sam primerja. Tisto, kar je zame pomembno, je to, kaj smo, kakre rezultate smo dobili. Res je to, kaj je prej povedal kolega, da je bila pač sanacija bančnega sistema tista, ne, za katero smo se odločili, ne, in za tega se je ustanovila DUTB. Ampak to ni imel namen samo sanacija sam bančnega sistema ni imela namen samo reševati banke, ampak spostaviti stabilen bančni sistem. In te stabilne sisteme, to je neka splošna zadeva, seveda s tem je bil ustanovljen tudi DUTB, da bo to pomagal. Pa vendarle, ni naloga DUTB-ja, ne bi smela biti samo to, ampak bi morala podjetja, ki dobro delajo, in to je splošni interes, da imamo dobro gospodarstvo, da ga razvijamo in da odpiramo novo delovno mesto. Kako lahko uničuješ podjetja, ki delujejo? Te dva je tipičen primer uničevanja podjetja, ki je dobro. Stečaj sigurno bo pomenil slabše rezultate. Še zmeram je in še zmeram bo. Ker stečajna upraviteljica zna stečaj voditi. Firmi nima blage veze. To sem prepričan, lahko se motim, lahko delam krivico, ampak stečajni upravitelji v definiciji niso šolni za to. In ko vi stečaj date, avtomatično pade uspešnost. Tudi njihova naloga ni, tako da... Tako, se pravi, da bi treba ta splošni interes upoštevati in tudi, ko zdaj, ko bojo dal, zame, kaj je bilo za nazaj, se bo že pokazalo. Ne? Ampak tisto, kar je pa meni bolj pomembno, je pa to, da definiramo zdaj ta novi DUTB. Jaz ne mislim, da je slaba stvar sama po sebi, ne? Če se že postavila, ne se bo, ampak ne ima tudi to vlogo. In naj se izločijo iz DUTB-ja tiste firme, ki nimajo kaj iskati tam notri. Se pravi, če je dobra firma, če sanira svoje dolgove, nima kaj iskati tam noter DUTB-ja. Izvolite, gospod. Zgodba o DUTB-ju sploh ni tako nedolžna v tem trenutku. Jaz se pravim, o plačah se lahko diskutira. To je definitivno jasno, če smo imeli nočno sejo in velike, bistvo bi rekel, zelo zanimive. Ni res, da so debatirali o plačah. Debatirali so plače čisto na začetku, potem so pa debatirali glavnem o drugih stvarih. Ja, mislim, včerajšnja struktura se je bila za mene zelo zanimiva, jaz sem po dolgem času spremljal od začetka do konca. Najprej je opozicija napadla vlado, ne? To se pravi, če ve, kaj dela, mislim, da je Alenka Bratušek ponovila pač svojo izjavo, če sploh se zavedajo, kaj dela. In so vsi družno napadli vlado, zakaj je šla v to zamenjavo. Potem je pa prišla druga točka,
kjer so bili pa pač, kjer je Nova Slovenija predlagala pač razpravo o posameznih kejzih, ki ste jih že na svoj tu omenjali, potem so pa vsi tisti, ki so prej napadali vlado, napadli Slavo banko. In mislim, bilo je res, mislim, ne bi si želel biti v položaju teh menedžerjev, ki so skoče morali zastopiti Slavo banko. No, rad dodal, ki je prej ustavil. Dejstvo je, ne, da je treba ločiti med političnim pritiskom in političnim vplivanjem. Politični pritisk je ne samo, da je normalen, je želen. Politika mora izražati svoje stališča, mora povedati, kaj je, kjer je stvar, ne biti tiho. Žal je pri nas prevečkrat tiho. Vendarle, odločitev je zmeren v domeno vsakega posameznika. In DUTB je samo vrlo. Zato mi ne slišimo nobenega resnega, kaj ni bili ti politični pritiski. Ne. Ker jih ni bilo, mislim, ni bilo vplivov. No, Nyberg pravi, da je finančni minister Mramor mu govoril o tem, da bi morali Mansona zamenjati, v bistvu. Mislim, da se, v bistvu... Kaj, ampak on je pač bil v vlogi lastnika, ne, in kaj pa drugega ne govorita o ženskah, ali kaj. Ne, tako da... Jaz se čudim tem debatom, tako razmišljam. Jaz nedavno tega napisal in člane, ker se včasih zelo čudim v korporativnem pravu, tudi tle smo že govorili o teh rečeh, ampak to se lahko kasneje vrne. Jaz bi rad se vrnil tisti misli, ki ja, sem prej dejal. Namreč, zakaj se mi zdi pomembna diskusija, či vsebinska, ja, brez vseh teh neumnosti ja. Okrog tega, ne? Brez tega, kje so pritiski, ja. Kdo je to ja. Ima interes in tako naprej, ker sploh ne vem točno, odkot so takšni interesi. Namreč, problem je tem, da bi res lahko naredili nek obračun o učinkovitosti te institucije. Prvič vemo, da so alternative. Recimo, Avstrijci čez, naprimer, imajo slabo banko, znotraj banke. Ne? In pogledajte, imate, lahko kupite ja. Stanovanje v tem trenutku v Ljubljani, če zelo dobro pogledate, kako oni delujejo, zelo modro, da se razumemo, da maksimizirajo premoženje banke. Ne? Ne zdaj neko čudno premoženje, kjer se potem vežejo na to samo nagrade menedžerjev po slabi banki. Ne? In imajo svoj aparat. Oni so ustanovili posebno, banko, posebno banke. Firmo to je tudi, za upravljanje nepremičnin, oziroma vse banka, nepremičnine od ja. Hipo banke. Stave terjatev. Stave terjatev. In kje se o tem, da... Ampak oni, kaj je zdaj pomembno za to? Ne? Prvič, oni so se ob tem naučili dejansko tudi gospodariti za slabimi terjatvami. V bankah slabe terjatve niso neka izjema, so pravilo. A ne? Vedno imate v bankah slabe terjatve. Tisto, kar je bil problem slovenskih bank, recimo, če zelo hladno govorim, ne? Je to, da niso znali tega delati. Jaz sem sam dovolj blizu bil, da vem, te razgovori, recimo o reševanju podjetja, pa kaj bojo banke pri tem imele, to so bile katastrofe. Ne? Za podjetja seveda, da se razumemo. Ne? In Slaba banka je v bistvu zdaj naredila kaj pri nas, ne? Da se banke še vedno ne znajo obnašati za slabimi terjatami. Zadnji podatek, recimo, lahko pogledate, boste videli, 4,1 milijarde je še vedno slabi terjatev. Pomagajte mi, koliko je bilo takrat, ko smo slabo banko, 4,5 se mi zdi. Ne? Še vedno imamo 12% slabih terjatev, ne? Kakor je bilo skoraj da takrat. Pomeni, da v bistvu se nam slabe terjatve pojavljajo v bankah ponovno. In nič ni nenavadnega, da pri ljudeh okoli banke Slovenije Da bomo imeli še eno slabo banko. In, glede, zato sem jaz rekel, izkušnje iz te slabe banke moramo resno prištudirati. Ne? Prav resno. Ne? Ker najbolj nevarno, po mojem mnenju, bi bilo, da zdaj ustanovimo še za mala in ne vem, srednjo velika podjetja posebej slabo banko. Ne? In še enkrat banke razčistimo, počistimo, kaj mi grede ljudje ne pozabijo, mislim, ljudje ne slišijo pravega izraza. Če slaba banka pretvori svojo terjatev v trajni kapital, podržavi podjetje. Prej ni bilo državno, potem pa postane podržavne. No. In zdaj se morate misliti, da recimo imamo ne vem, 1000 obrtnikov, ne, ki imajo problem z solventnostjo, ne, najlažje je rešiti za transformacijo tem debt equity swapom, ne, in potem imamo 1000 obrtnikov pretvorenih v državna podjetja. Mislim, to niso šale, to se nam zgodi, ker naprej ne znamo razmišljati. Ne. Tako da, ena velika stvar, prej smo že omenili, da so banke pravzaprav to, kar je Svod Golob tudi dejal, da smo absolutno preveč dali denarja za sanacijo bank, ne, zaradi tega. Ne. In veste, to je v bistvu neka čudna pomoč, ne, ki je prišla sicer v podjetja, ne, ampak potem te podjetja niso imela nič od tega, pač pa so imele banke od tega samo. Ne. In noben drug. Ne. In v bistvu se tudi izgubil je ta denar. Zdaj sem poslušal neki guvernerje, ti si ga prej že napadil, ampak jaz ga dobro poznam, okay, ne, in ne, kako ta denar ni izgubljen.
se ne strinjam. Ta je denar totalno zgubljen. Ne? Ta je računovodsko se zgubil. Ne? In nismo iz teh milijard, ne vem koliko milijard, ki smo dali za sanacijo banke, ostvarili nič. Ne? Podjetja niso zaradi tega nič boljši situaciji, so še vedno zadolžena, banke ne znajo delati. Ne? Edino to, da mogoče je Brusel z našimi bankami bolj zadovoljen, ampak bo pomaga. Ne? To je tako nekako vprašljivo. Tako da ta vidik, recimo, sanacije bank ne, in vloge slabe banke, tega nikako ne smemo pozabiti, da ne bomo naredili v bodoče zelo kratkem času neko napako. In kot si rekel, recimo jaz sem zadnjič me nekdo na hitro vprašal, pa nisem prav preveč razmišljal, kaj treba narediti, jaz bi slabo banko odpravil. To je sicer malo tako profesorska izjava. Mislite, da je, to, ja? Da je to, kar se je zgodilo zdaj, da je to v bistvu likvidacija slabe banke? Ne, ni. Ne, ker se tega noben ne bo upal. Ne? Ker mi nismo toliko radikalni, da bi se take poteze upali. Ampak če pa čisto hladno razmislite, je slaba banka neuspešen projekt in ga nima smisla več vlačiti naprej. Ker kaj vem, kaj bomo še. To, da prodajaš do 2017 bi naj bi delovala, oziroma do 2022. Takrat bo nov zakon, ki bo podaljšal delovanje slabe banke. Ker ne bodo mogli do takrat razrešiti teh problemov. A ne? Ker jih je preveč. Ne? In preveliki so tudi. Ne? In preveč so kompleksni, tako kot si ti začel že prej te dva ali pa recimo Cimosu govoriti. Ne? In zato se jaz mislim, da je mogoče vse en premislek, to je, se pravim, to je malo profesorski provokacija, ne? Da terjatve prinesemo tiste, ki so nazaj na banke. Ja? Imamo SDH konec konco, ne? Ki ima to funkcijo restrukturiranja podjetij. Ne? In jaz sem vedno takrat rekel, mi slabo banko ustanavljamo še en SDH. Hodiča, pa hočemo 12 ali kaj. Ne? In zdaj se je pokazalo, da res imamo, s tem, da je ta slaba banka pomembnejša kot on SDH. Ne? Ja, resno. Ne? To so prav nenavadne rezultati nastali. Ne? In zato je stvar za premisliti. Jaz mislim, da se da tudi slabo banko odpraviti. Ne? Ne da bi bile velike tragedije za podjetje. Ja, pa kam bi potem te... Terjatve so tam, kjer so pa kam paše. Veste, če jaz imel včeraj terjatev 100 evrov ne? In zdaj mi je vredna 30 evrov in mi nekdo nazaj da 30 evrov terjatev, jaz bi lepo živel naprej. Izvolite. Mislim, da je bila tukaj ena zelo dobra istočnica. Dajmo se nekaj naučiti iz te banke. Ne? Mi se nismo nič naučili iz mednarodnih primerov, ki jih je več kot dovolj. Tik pred našo DUTB ne, je bila ustanovljena španska Sareb, tudi slaba banka. In imate v Španiji zelo lep primer. Ne. Imate primer Sareb, ki je združeval terjatve večjih, predvsem regionalnih bank, gre predvsem za nepremičnine. Imate na drugi strani banko, ki se je odločila, da bo rešvala sama, to je Santander. Ne. V dveh letih je Santander svoj portfelj slabih terjatev na nepremičninah iz 42 zmanjšal na 22 milijard, povprečen izplen je bil, mislim, da je 48%. V teh dveh letih državna Sareb niti delati ni začela. Tistih tisoč pa še nekaj ljudi niti še niso uspeli vseh porekrutirati. Zdaj si pa zamislite, vi imate v banki, imate ekipe, ki so spremljale to slabo terjatev, ki vse vejo, ki poznajo komitenta in tako naprej. V neki novi inštituciji imate ljudi, ki se prvič seznanjajo s tem. Pa ne za enim primerom. Ih imate jih množico. Mi smo jim dali, ne samo, da smo jim dali desetine in stotine primerov, mi smo jim dali raznovrstne primere. Enkrat se ukvarja z nepremičninam, drugi z avtomobilsko industrijo, pol s telekomunikacijam. Takih genijev ni. In mi smo naredili fenomenalno zmedo. To je to, kar sva midva oba s profesorem Tajnikarjem opozarjala. Če bomo zdaj šli še za male in srednja podjetja bo to bedarija non plus ultra. In smiselna, ja, jaz se spomnim, da sem še nekoč na vladi predsedniku Pahorju predlagal slabo banko, ampak ne tako, kot je ta. Smisel slabe banke je za v glavnem enovrstne terjatve, kot so nepremičnine, predvsem večji projekti. In za majhno število velikih firm, ki imajo, ne vem, po 7, 8, 9, 10 bank, ki se ne morejo dogovoriti. To je to. In bi imeli majhno ekipo, ki bi lahko vladovala to zadevo. Zdaj imate pa 100 ljudi, ki ne obvladuje. In več, ki jim bo te dali, manj bodo obvladovali. Samo kaos bo. In tipičen primer, ne, prej Santander je imel izplen 48%. Tipičen izplen slabih bank je pod 20%. Zakaj? Ker ta banka, ki rešuje svojo terjatev, ki je nominalno recimo vredna 100, ne, pa je zdaj recimo ocenjena na 30, bo imela target oziroma cilj, da dobi 100, ali s prestrukturiranjem, s prodajo, koli. Mi, a ne, pa smo recimo te dva, mislim, da je šlo 120 milijonov terjatev, ki so šle po vrednosti 16 milijonov. Pa 120 nominale, pa 16 na banko. Kaj je zdaj uspešnost DUTB-ja?
dosež 120 milijonov ali 16 plus eno malenkost. Oni nimajo nobenega velikega motiva, da bi dosegli recimo 20 ali pa 30 milijonov. Ker čim oni prodajo za 17 milijonov, so oni naredili dobiček, so uspešni in si razdelijo dodatek plač. V bistvu smo pa naredili katastrofo in to je največji problem slabe banke. Jaz bi sam predlagal, da pogledamo oglase, nadaljujemo takoj po oglasih z temi konkretnimi primeri. Ponovno pozdravljeni, voda je vroči stol. Zdaj, če se vrnemo na sinočno razpravo, ne, v bistvu zdaj največji očitki so prihajali predvsem strani T2 in Save ter mislim, da Avtotehne. Lete, v T2 je res stvar skrajno čudna. Ne? Najprej si pogledajte sodni postopek, s katerim je prišlo do stečaja. Poznate katerokoli slovensko sodišče, na bilo kjer je, pa ne slovensko, pozorite tuje, vzice, 22. najhitrejše, kaj so lahko vložili, 22. 23. 7. vložena pritožba, se prenese z okrožnega na okrožno. Z okrožnega se prenese na više sodišče, više sodišče zamena naravnega sodnika in senat in 5. augusta, se pravi v 14 dneh, s tem, da ste imate še dva vikenda noter, ne, je odločitev narejena, spisana, imate pa več kot 8000 strani. 8000 strani, to pomeni, da jih morate, če v delovni dan gledate, jih morate 890 prebrati. Kaj hočete reči, da je nekdo iz DUTB vplival na odločitve sodišča? Kaj, jaz bom samo pozoril na sumljivost tega postopka. Tak postopek ne narediš tako, ga ne moreš, noben od nas ni sposoben, če vsak dan berem, 570 strani prebrati. Jih nisem sposoben prebrati, kamoli da jih bom znal naštudirati, sploh pa ne tako kompleksne stvari, kot je to, ko se odločaš, ali je nekaj ekonomsko upravičeno ali ne. To je prva stvar. Druga stvar, da vam preberem mnenje sodnega izvedenca za ekonomijo Branka Majerja, sem 5 glavnih točk, ne, ki je povedal, na podlagi upravljenih pregledov poslovanja, upravljenih analiz, menim, da niso podane ekonomske razloge za uvedbo stečajnega postopka niti v eni sami točki. Družba je kapitalsko ustrezna in solventna. Družba posluje leta 2014 in prvi polovici leta 2015 z dobičkom. Družba izpolnjuje načrt prisilne poravnave v vseh sestavinah, ki so pomembne za poplačilo upnikov in družba je sposobna z rezultati poslovanja poplačati upnike v skladu z načrti prisilne poravnave. Ob temu, da se mnogokrat zamenjuje še ena stvar, Krč oziroma Gratel, ne, oni so kupili firmo, ki je prej zvon zafural, ne, in so vložili svoj denar noter, prvo, potem so pa tudi v prisilni poravnavi so pa dali tudi izjavo, da bojo vse svoje dolgove, ki so jih pač jih niso njih plačali, da bojo dali noter v kapital kasneje. Se pravi, niso oni tisti, ki so vzeli te kredite, ki so zapufali, kot se marsikdaj napačno daje. In to je glavna razlika med ostalimi temi. Ne? Dobro. Ampak to, kar hočem povedati, ne, dejstvo je, da tam na tisti seji niso imeli na enega odgovora na to. Nisem imel, zakaj so to naredili, družbo stečaj, ki dela škodo. Škodo delaš, če je posle stečaj, namesto da bi počakal pa dobil denar, pokaže, da ni razloga, se pravi, sumljivo. Dve stvari sta bile noče izpostavljene. Ena je to, kar je gospoda Danica Čuk, mislim, da stečajna upraviteljica izpostavila eno vprašanje, ali bo te dva v 6 letih, ne, do 2000... mislim, da 21 poplačal upnike oziroma, če bo sposoben to. Druga stvar, ki je bila pa izpostavljena, je pa to nezavarovane terjatve. Ne. Mislim, da je okrog, da je Ljubljanska banka okrog 100 milijonov, mislim, 120 da je milijone, dala, 120 milijonov dala, pa ima 700 tisoč evrov zavarovanih terjatev. Oni imajo za približno 2% zavarovanih terjatev, da so resno zavarovani. Ne. Kar je, zakaj se je to zgodilo, kaj znači prej, pač prašal tu naprej. Se pravi, tis, ki je to postopek vodo, pa da 3 leta ti ne izvršiš, to se je zame... To se je zgodilo v času zvon, ko je bil lastnik... Ko je bil zvon lastnik, ne, in ko je bila bivša upravna RB-ja. Mislim, da je bilo 2007, če se prav spomnim, kaj tazga, ne. Kako pa tako, ampak gledajte, to so drugačni postopki, zakaj to, ne. Dejstvo je, da je zdaj so oni tudi po sodbah sodiščih in po 3 letih ne moreš več pisati zastavne pravice, tudi po sodbi sodišča. Ne, se pravi, da v tem mislim, da je bilo rečeno, da zakaj se niso pisali IPES, mislim, da je celo nekdo rekel v nekem neformalnem pogovoru iz DUTB-ja, da takrat še IPES-a ni bilo, ampak ne, IPES je od 2004. Ne, laže. Ne, laže, ker je bil. Ker je bil in je bil in imajo tudi to postavljeno. Ampak gledajte, tu so ljudje, jaz ne mislim, da se on namerno zlagal, jaz mislim, da ni vedel.
ne, ker je to prenumna laž, ne, tako da tudi na DUTB po mojem niso sposobni. Ampak jaz vseeno se nekaj vrnil še rad pred tem nazaj, kaj smo prej razpravljali. Jaz se ne bi glih strinjal s tem, da treba DUTB uničiti ali pa zamenjati. Ker po mojem mi pri nas prepogosto, ko smo ga že naredili, ko smo že postavili stvari, prepogosto menjavamo. Tako kot AUKN, ki smo ga kar ukinili, pa zdaj bomo to ukinili, vsako stvar ukinili. Če se ne strinjamo s stvarmi, dajmo probati porihtati stvari. Dajmo razrešiti nekatere stvari, ki se da, ker je lažje našraufati stvari, pa izboljšati, kot stalno znova na novo začeti stvari. Vete, gospodarstvo je občutljiva zgodba. Gospodarstvo teh prenosov pa ta vse to težko prenaša. Ta podjetja, ki so dobra, ki so šli nepravično gor, to je druga zgodba. Te bi treba čim prej dati na SDH, če me je ne vprašal, ali pa kamorkoli, bilo logično, ker lahko upravlja kot prav firmo. Da se de. Te pa, ki so za prodaje, za sanirati, pa ne sanirajo, ampak dajmo jih naučiti. In jaz tudi mislim, da je bilo vseeno pametno kombinirati Slovence in tujce. Ne, ker morate vsem se zavijati, da v Sloveniji obstaja tudi dost veliko nezaupanje v veliko število ljudi in mi moramo najti neko stvar, da bomo imeli kljub temu neko dovolj transparentno, pa dovolj temu, da bo ljudje verjeli. Ja, sam še takoj na tej točki, to je zanimivo, izvolite. Jaz bi tle dodal nekaj, ne. Jaz nimam nič proti tujcem. Tudi nimam nič proti temu, da so tujci normalno plačani. Ampak tudi Slovenci morajo biti. Ampak tudi Slovenci morajo biti. Ne morajo biti zraven Slovenci manj plačan kot tujci. Tako je, to se že z čistega narodnega ponosa ne može dovoljiti. Druga stvar pa, ki je največji problem, da ti ljudje morajo imeti popolnoma jasna pričakovanja lastnika. In to je največji problem. Iz moje lastne izkušnje za AUKN vam lahko povem, da ta lastnik, slovenska država, pojma nima, kaj bi sploh rada. Ne. In če tega ne ve pri železnicah, pri bankah in še kje druge, še tok manj ve pri množice teh podjetij. Ne. In da mečkan vzamem te, kde tudi se obran, te v takem okolju res težko delati. No, kdorkoli bi prišel. Namreč, če pa mi rečemo, gledajte, dosežt morate, ampak kar po ključnih firmah, pa recimo po posameznih klasah portfelja, take in take rezultate v takem in takem času. S tem, da ne more biti edini kriterij, ker to nikjer ni samo izplen. A veste, to je zgodba za nivo novinark financ. Ne? Mislite, tudi delovna mesta, narodno gospodarski vidik? Gledajte, jasno morate pogledati, to je narodno gospodarski vidik. To nihče ne dela drugače. Kako so pred sem omenil Cimos? Rekel, za Slovence pomembnejši kot General Motors za Američane. Pa so Američani, ki so ena najbolj liberalnih držav na svetu, kar pustili General Motors, ne? V 40 dneh so ga sanirali. 40 dneh, milijarde so se obrnile, ker jim na pamet ne pade, da bi razkirali 3 milijone, še potem še ostale avtomobilske industrije in neke stranske efekte, da bi prišlo do česarkoli, do lomljenja cele industrije. Pri nas pa to z neznosno lahkoto pustimo propadati ključne firme v slovenskem prostoru. Pa mislite, da se bo kdo od tujcev prijavil, v bistvu, ker verjetno bojo iskali zopet z razpisi, ne, v bistvu te manjkajoče člane, oziroma ali pa celotno vodstvo sedem... Gledajte, Slovenija nima problem v tem, da ne bi imela ljudi, ki ne bi znali to popravljati. Problem Slovenije je, da nima politikov, ki bi znali voditi državo. Ko bodo imeli na vrhu ljudi, ki bodo imeli vizijo in neko operativno sposobnost, verjemite mi, da se bo med slovenskimi ljudmi, ali pa če treba tudi tujci, našli ljudi, ki bodo znali to voditi. Jaz to, kar si ti prej rekel, jaz sem skozi povdarjal, da malo profesorsko provociram. Jaz seveda tudi ne vidim, da bi imel do zdaj pogum, pa tudi ni tako enostavno, kar ukini tako institucijo, to je razumljivo. Je pa mogoče za razmisliti, da se nekatere stvari v delovanju institucije spremenijo. In zdaj se treba razmisliti, da ne bi naredili še eno napako vnaprej. Ne. In banke se morajo sposobiti, da se s temi terjatami ukvarjajo. Ne. In mi imamo not, to, kar ste obarva predoprav dejala, mi imamo v aktivi, recimo, slabe banke, ne, resnici not naložbe, ki tja ne pašejo. Ne. Recimo, kjede, po vašem zelo? Jaz ne vem, no, težko zdaj kratko... Jaz vem na pamet, ampak ne bom povedal, lahko bojo težili. Jaz sem me povedal zelo jasno. Jaz tudi zelo ne rad to govorim, zato, ker nisem nikoli tako blizu bil slabe banke, da bi vse poznal, kaj pravzaprav se tam dogaja. Jaz konkretno primer vem. Mislim, da je bilo to treba spremeniti. Prav tako, po mojem, bi morali spremeniti dejansko ta način upravljanja in vodenja. Tu je pa zdaj že tisto, kar je gospod Golob prej začel, ne,
ki mislim, da ni dober. Ne. Meni vsega začetka, se spomnim, nimam več tako dobrega spominja, da bi se spomnil, kaj smo vse takrat recimo na zakon. To se pravi, vaša ocena je, da bi morali gospodarski minister, oziroma finančni minister, oziroma vlada kot skupščina bolj aktivno... Hočem reči nekaj, ne, da se še nekaj razumemo glede tujcev. Ne. Slovenija je zaprta za tujce vse posod. Ne. Jaz iz fakultet prihajam ne, in na naši šoli imamo cilj, da imamo kakšno tretjino tujih profesorjev, v bistvu zakonodaja to skoraj, da on je mogoča. Ne. Zdaj le imate problem srčne kirurgije na UKC-ju, ne. Ja pa kaj mislite, ne, da bomo to sami rešili, ali kaj? Ne. Jaz skoži govorim, ker se nekaj malega na zdravstvu spoznam, danes bi morali imeti 500 naših ne, zdravnikov na specializacijo v tujini, da bomo imeli čez 5 let, 10 let ta prave zdravnike. In seveda bi morali imeti tukaj le, koliko se da čim boljše zdravnike, ki bi pri nas redno delali, naprimer, in v bankah, naprimer, v slovenskih bankah ni tujcev. Ne. To je meni skrajno nerazumljivo, naprimer, ne skoraj da ni tujcev. Ne. Tako da, z tega vidika jaz absolutno nimam nič proti tujcem. Sem pa proti temu načinu, kakor je nastal tlele. Tu pa morate reči, jaz sicer nimam rad nekih skrivnih ozadij, pa ne vem kaj še vse, kar sem malo informiran tip, ne? Ampak tukaj je neka ekipa skupaj prišla prijateljsko, da se razumemo, ker je eden bil nadzornik, da tako rečem, drugi je bil izvrševalec, je tako, a ne? Mala familija. So, ja, mala familija, ki so se znali, zdaj poslušam novinarske časopise, mislim, članke berem, ne? Ki so se poznali odprej, ki so del nekega programa austerity, ne? Baje, ne? V preteklosti, ne? To pa se mi zdi, da je politika, ki je to dovolila, ki je verjetno celo za nalaž to dovolila, recimo, zelo, zelo problematična. S tem, da je seveda ta skupinca, ki je tukaj le bila tudi navezana na neke mreže v tujini, ni nobenega razloga, ki so se zelo lepo povezale potem tudi preko DUTB-ja za našimi mrežami očitno. Ne? Mi imamo tudi omrežja, najrazlična šla. No, se mi zdi, da je to tisto, kar je slabo. Ne? Gre pa za to, ne? Da v resnici to, kar ste sami rekli, jaz sem bil sam gospodarski minister, sploh ne razumem več, kaj je gospodarski minister v Sloveniji. Mi zdaj govorimo skozi, da je finančni minister odgovoren. Pa se to ni stvar finančnega ministra. Ne? Finančni minister ima proračun, lepo vas prosim. Ne pa DUTB. Ne? DUTB se ukvarja za podjetje. Ne? S podjetji se je vedno ukvarjal gospodarski minister, odkar smo samostojni, pa tudi v ex-Jugoslaviji. Ne? In jaz mislim, da ta dilema, ne, kaj sme zdaj, recimo, vprašanje recimo Save, ne? Kranjske, je zelo lep primer. Ne? Tam ne morete tistega problema rešiti brez recimo gospodarskega ministra, ki pa mora seveda imeti zadnji neko strategijo, nek pogled na to, kaj pravzaprav se s podjetjem naj zgodi. Ne. Seveda vi lahko odcepite hotele, prodate hotele in tako naprej in ono se drugo propade. To vsi vemo, da bi se to zgodilo, če bi tak scenarij reševanja bil. Ne. Gospodarski minister ne more zdaj samo za turizem gledati, mora gledati za celo gospodarstvo. In jaz mislim, da v nadzornem svetu, mislim, to je zelo konzervativno stališče, staro, zastarelo verjetno, bodo zdaj mnogi rekli, ne? V nadzornem svetu DUTB-ja mora sedeti gospodarski minister. Kako pa če drugače delati? Imamo neke lutke za gospodarske ministre, ki se slikajo, kadar je treba odpreti kakšno stališče. Izvolite. Ne govorim, da so oni krivi za to. Tak sistem. Ja, ker je ta strah pred... Politika s tem tudi ne sprejema odgovornosti. Politika diskutira na televiziji, ni vredo to, ni vredo ono. Ne? Konec konco, oni niso odgovorni. Za mene so pa politiki odgovorni. Kdo je prej rekel? Politiki odgovorni, da je tako stanje sploh nastalo. Ker so dovolili nek koncept upravljanja državne lastnine, ki je nesmisen. Ki ga noben kmet ne razume. Jaz sem zadnjič kje napisal, gospod Todorič, vemo, kdo je to, ne, lastnik Agrokorja, sigurno ne razume takšnega koncepta korporativnega upravljanja, ker je za predsednika nadzornega sveta dal svojega sina. Ne. In je vedel, zakaj. Ne. In kakšen minister si, če nimaš pliva na dve najpomembnejši instituciji, na SDH in na slabo banko. Izvolite. Jaz mislim, da je bilo to, če dale bolj razmišljam, da je bilo to narejeno načrtno. Zakaj? Zaradi tega, ker se enostavno poskuša prvič ustvariti vzdušje v javnosti, ker se popolnoma diskreditira, rekel, spoh državno lastništvo, kakršnokoli aktivno vlogo od države, mi pripravljamo psihološki teren za popolni neoliberalizem. Prvo je diskreditacija državnih podjetij, državnih bank, s tem, da se zavedamo, da je v tem norem obdobju kreditiranja 2004-2008 so bile državne banke najbolj konzervativne.
najmanj so povečvale svoj portfelj v primerjavi recimo z ostalimi tujimi privatnimi bankami. Ampak nihče pa ne vidi glavnega vzroka, ne, ki je bilo povečanje obsega kredita za skoraj trikrat v štirih letih. Tega Evropa ni videla v štirih letih. Veste. Zdaj pa problem ene par tajkunov. Pa še pri teh tajkunih, ko gledate, so bile državne banke relativno bolje zavarovane kot kje druge, razen pri te dva. A to bo neka posebna zgodba, ki je mogel imeti posebno okroglo mizo. Veste. In jaz mislim, da je bil scenarij, ne, ki sem ga sam videl, ki sem ga sam boril, sem takrat sindikati poskušal tudi narediti referendum proti slabi banki. Ne, ne zaradi tega, ker je bilo v principu slaba banka slaba, ampak ker je ta slaba banka, ki so jo hoteli narediti, predvsem za orodje, da potem, ko bi prodali državne firme, in to je bil namen Janševe vlade, potem bi preko DUTB-ja prodali še državne banke in pa še privatni sektor, ki je bil v slovenski lasti. Ampak sej, in mislim, da je ta zgodba bistveno hujša, kot si mi sploh predstavljamo. Ampak sej banke se bojo morale prodati, bistvo, ne? Mislim, da Ljubljanska banka do 2017... Dejteno, gledajte, to je posebna zgodba. Ne? Morate se zavedati, kdo je obljubil in kdo se je pogajal. Pogajal se je minister Uroš Čufer. To je minister, ki je 15.7.2013 na posvetovanju pri predsedniku vlade rekel naslednje, bil sem zdrav. Rekel je, najprej bomo prodali ta svežen podjetij, da bi prodali še drugi in tretji, da bi se na koncu lotili temu, kar pravimo, prava privatizacija, privatizacija šolstva in zdravstva. In s tem je zelo dobro povedal, kaj je pravzaprav namen. In ta človek, ki mi je v popolni neoliberalni poziciji, v nasprotju z stranko, ki je dobila nek drug mandat, ne, ta človek se je pogajal v slovenskih bankah. Kaj mislite, da človek iz takim mnenjem, ne, kaj se bo pogajal v slovenski banki? Ne? Da ne ostane, a ne proda par podružnic, a se proda cela banka. Tak človek bo naredil vse, da se proda cela banka. Ampak zaradi sanacije, in točno to, ne, mislim, zdaj smo prisiljeni zaradi sanacije. Lejte, jaz sem bil v komisiji z Urošom Čufarjem, ko še ni bil minister. Ko smo se pogajali o državni pomoči z Evropsko komisijo. Jaz sem bil totalno šokiran, ker se nihče sploh pogajal ni. A veste, tretji razredni uradniki se izživljajo nad suvereno državo in prvo sistemsko banko v državi. Nikoga. Če bi bil nekdo tam, jaz sem priliko, da sem bil, bim zabrusil nazaj vsi ljudje, a veste, ljudje božji, v vseh zahodnoevropskih državah zmetali ste v svoje banke desetkrat več kot mi. Desetkrat več. In zdaj boste postavljali neke zahteve Slovenije, ki ima neprimerno manjši problem, kot ga imate vi. Manjši bančni sektor, bistveno manjšo obremenjenost relativno na BDP kot zahodne evropske države, velik presežek v plačilni bilanci, takšen problem. A veste, to je problem. Jaz mislim, da je bila namenoma, to je pač moja hipoteza, da je bila namenoma Slovenija zapeljana v situacijo, ko se je nekaj mimo parlamenta obljubilo, potem pa sklicevalo preko Evropske unije, da se to izvede. Ne? In to je ista zgodba kot klicanje trojke s strani Janševe vlade. Ko vam lastna vlada z njihom še prej finančnim ministrom Šušteričem sesuje s svojimi izjavami lastno ekonomijo, pa tega svet ni videl. Ampak zdaj potem gre za konceptualni problem, to, kar vi pravzaprav skozi govorite. Ma gre za veleizdajo, gospod. Jaz pravzaprav ne vem, ampak se pa zelo strinjam. Ne gre za, mislim, to, kar zdaj že cel čas ugotavljamo, ne gre za, to so samo zunanje znake oziroma izguba nezaupanja. Ampak je tako, da pravzaprav en problem, ki zagotovo obstaja, je dejansko ta naš odnos do Brusla, ne, ki ga nekako... Oziroma, kaj odnos do privatizacije? Mislim, odnos ne, do privatizacije. Jaz osebno sem prepričan, recimo, da seveda pri nas tečejo neki procesi, ki so normalni procesi tudi, ne? Ampak prav zgodba recimo okoli ekonomske politike in tega zategovanja pasu, tudi recimo DUTB-ja, te zgodbe jaz nikoli nisem čisto dobro razumel. Res je to. V Bruslu se ne pogajajo prvorazredniki iz Slovenije. Ne? Tam so tretji razredniki in mi tja pošljamo četrto razrednike, da se razumemo, ne, ki se pogajajo. In potem nastane velike odločitve, ker cel slovenski narod od tega želi. Ja. To ne moreš razumeti. Ne. Smete pozabiti, pogledajte problem Elana. Ampak to je kot uspeh, kao stare banke v bistvu bil prodajala. Odličen uspeh. Ne. Kaj v bistvu Bruslo zahteva? Zahteva downsizing, je tako? Tako je. Burden sharing. Mhm. Ne? Tako, ne.
Burden share. Vi imate, vi dokapitalizirate podjetje, da bi zato, da bi živelo jutri naprej, oni zahtevajo, da morate zdaj krčiti dejavnost, namesto širiti. Ja, lepo vas prosim. Izvolite. Jaz nikakor ne mislim, da bi Janša bil veleizdajalec ali pa da bi hotel na črtno sezati slovensko gospodarstvo. Ne mislim za nobenega politika to. Tukaj, da ne sporozumemo. Jaz nisem marsikom... nikogar imenoval. Jaz sem govoril, da sumam, da je to stvar, ki po svojem učinku lahko ima to. A veste, da vi kličete trojko v lastno državo, ki ima neprimerno boljše makroekonomske rezultate. V istem času, ko smo mi ustanovili slabo banko, je Evropska komisija vsako leto dela poročilo o fundamentalnem ekonomskem zdravju držav eurocone. In v kategorijo odpornosti na finančne krize je bila v tem letu Slovenija na prvem mestu pred Nemčijo. A veste, zakaj? Kako in se vpraša? In če vam vrhunski makroekonomski think tank, Lisbon Council pa Berenger Bank je ena od največjih, najstarejših bank v Evropi, Slovenijo rangira kot najbolj odporno na finančno krizo, se vprašam, zakaj je potem Slovenija v finančni krizi. Potem je pa nekaj zelo narobe. In še zdravem pravijo, ne, v tem poročilu Evropski uniji, da so finančni problemi slovenskega bančništva, čim bo dosežen konsens, relativno lahko rešljivi. Zakaj smo v polu krizi? Zakaj moramo razprodajati slovensko premoženje? Zakaj moramo prodajati slovenske banke, ki so bile edine v vzhodni Evropi, oziroma slovenski narod, ja, edini v vzhodni Evropi, ki je zadržal večinsko lastništvo nad svojim bančništvom? Včeraj je bilo to debata, odgovorite mi zakaj, da smo jih prvič sanirali, drugič in da jih bomo še verjetno tretjič morali sanirati. A dajte no. A veste, to je tako kot slovenskim državnim dolgom. A veste, nekdo vam reče 82% BDP-ja. 8 milijard pa pol, ki je deviznih rezerv v Banki Slovenije, ki je pa 20% BDP-ja, pa nihče ne vidi. A ne? A veste, to je ta del. In ko vi govorite, ne, o slabih terjatvah, morate povedati še dve stvari. Ne samo, koliko je slabih terjatev. Morate povedati, koliko teh terjatev je že pokritih z rezervacijam, boste ugotovili, da so skoraj vse. Potem pa morate ugotoviti še nekaj, a ne, kakšen je tako imenovani recovery rate, oziroma stopna izplena. Ne, kakšna je vrednost, ki jo vi dobite iz prodajo, oziroma unovčenja zavarovanj, ki jih imate. In če vzamete, recimo, 35, ko to je neka številka, ki se vzame tako počes oziroma povprečna, in kombinirate ta dva kazalca, se pravi že oblikovane rezervacije in stopno izplena, potem ugotovite, da ni nobene luknje v slovenskih bankah. Zakaj pa govorijo in še zopet stvar, o milijardi? Veste, da imate na koncu po sanaciji stopno tir 1, oziroma core tier 1, najbolj kvalitetnega kapitala. V Ljubljanski banki in NKBM 18-20% je nenormalno. Meja, ki jo zahteva Evropska centralna banka, je 9%. Banke v zahodni Evropi se gibljajo nekje med 9-12%. V vzhodni Evropi med 12-15%. Mi imamo pa 18-20%. Imamo krepko prekapitalizirane banke. In imate situacijo, da imate banke, ki so krepko prekapitalizirane, ki imajo rekordno likvidnost, denarja pa ne posojajo. In pred časom sem gledal, kakšna je izpostavljenost slovenskih bank do Evropske centralne banke. Veste koliko? Praktično nula. Zakaj? Ker se vrne tudi... Ja. Zakaj? Zato, ker so vrnile tudi najugodnejše kredite Evropske centralne banke. Ker še tega denarja, ki ga imajo tukaj, ne plasirajo. Uporabiti. Zakaj ga pa ne plasirajo? Tudi zaradi zgodbe zaradi DUTB-ja. Zaradi strahu? V bistvu, ne, dajte no. Glejte, veste, kaj smo mi naredili? Ne? Za te milijarde, ki smo dali na DUTB, terjatve, so banke dobile državne obveznice. In mi smo tle replicirali, ponovili zgodbo za Gorenjsko banko. Gorenjska banka je dobila takrat za sanacijo železarn, je dobila obveznice po deleč previsoki, previsoki obrestni meri. In kaj to pomeni? Ker je lepo sedela na obveznicah, ki so prinašale, ne vem, vi boste videli, Max, 6-8%, jim ni bilo treba posojati, zakaj pa bi? Brez rizika sedijo na državnih obveznicah. In ista je zdaj zgodba ta. Dobili so par milijard obveznic, mislim, da je 4,2%, zakaj bi se pa trudili?
zakaj bi se trudili, če sedite na državnih obveznicah? In prva stvar, ki je Uroš naredil, ne, in mislim, da je to fenomenalna poteza bančnega lobija, ne, da je postal minister za finance Uroš Čufer. Ne. Nekdo iz bančništva večje usluge bankam ni mogel narediti. A veste, če bi nekdo bil odgovoren, minister bi dal 1%. 1% pa ne se banke potrudijo in zaslužijo svoj kapital ne na državnih obveznicah, ampak na tem, ko bodo delali posel na trga. In potem bi imeli interes, da dajo kredit, ker bi samo na ta način zaslužile. S tem pa ni treba dati. Zakaj pa bi se dosti bolj varen sedeti na državnih obveznicah? Kot je močnejša figura kot finančni minister, šef Ljubljanske banke. Ne. Ne bi zdaj okoli. Ne, zdaj, ker ste glih začeli bistvo to temo z Ljubljansko banko, me zanima, kako komentirate te polemike okrog podjetja Draga Kosa in pač tega plačiva. Ne? Ker to je bilo sporedno nekako odprto, mislim, da je bilo z dvodnevnim zamikom je bilo odprto vprašanje Ljubljanske banke. Pa kdaj bom pa lahko nadaljeval to, ko ste me prekinili vidva? Ja, izvolite, mislim, samo tole... mislim, to je ena del tako, ker to je neokulturno že, ne? Ja, izvolite. Tudi s tvoje strani. Ne, dejstvo je, ne, da ne verjamem prvo, da je kjer politik, da bi šel namerno sesuvati v Slovenijo. Tako ali drugače, ne govorim, se pa strinjam s tem, kar sta oba dva kolega povedala, ne, da pač uradniki ali pa tisti, ki se pogajajo, pač bolj razmišljajo o evropski službi in ko se pogovarjajo, že razmišljajo, kam bo šel v evropsko službo, ker bo imel normalno plačo in tako dalje. In zato treba zelo paziti, kam grejo ti potem, ko končajo, boste videli, da jih gre kar precej gor v eno ali pa drugo tako službo. Naslednja stvar, ki je, če vi iščete ljudi za DUTB, ne, če jih misli kdo z razpisom iskati, ta je nor. Pravi ljudje na razpis ne bojo prijavila se, to ne obstaja. To se najame agencijo ali pa koga, ki jih poišče. Mi imamo odlično agencijo, ki vodi Marko Mlakar, tukaj Amrop Adria, ki res dela za cel svet in zna delati in tako lahko najde. Če govorimo o par ljudeh, mi imamo par tujcev v Sloveniji. Imamo to tujca, ki govori odlično slovensko, že razumemo ščest, pa je odlično, Richard Johnson, bivši direktor Save Tires, ki je fenomenalno vodil firmo Save Tires. Ne? Zelo dobro z ljudmi delal in vse ostalo, pa razume Slovenijo. Imamo Richarda Bakera, ki je bivši CEO Pepsi Cola za Azijo in tako dalje. Se pravi, imamo te ljudi, ki so tukaj. Zakaj te potem ne pokličemo, ki so že noter, ki razumejo Slovenijo, pa ne bojo prišli s čelado, pa z mrežo proti komarjem. In seveda tisto, kar sta kolega omenila, dejstvo je, da treba poskrbeti, da jih bodo dobili z raznih koncev. In ti imajo še eno nalogo, to, kar je opozarja profesor Max, ne, dejstvo je to, da mora ti ljudje naučiti naše ljudi delati. Če mi samo kupimo človeka, pa nima on nalogo, da tudi uči ljudi, potem smo mi bedaki. In dejstvo je še ena stvar, da v bankah ni bankirjev. In to pa je naš problem. In naš in evropski imamo borzne posrednike, imamo ne vem kaj vse, ampak bankirjev pa nimamo. Ker bankir mora znati oceniti rizike in mora znati razumeti, kaj je biznis. In če ni nikoli delal v življenju v gospodarstvu, Boga mi da ne razume. Dobro, to je bila ta intervencija, ne? Ja, se vam postavljati, ja. Zdaj, evo, zdaj pa nadaljuju. Zdaj, kaj idem na ništo roce, če vam ne. Ne, ali jaz tako samo niti da, ne? Ampak, veste, jaz sem prej omenil slovenske banke, ne? Kako to, da slovenske banke in privatne in državne v slovenski lasti so do leta 2008, pa bomo rekel, mogoče imenik je 2004, ne? Povsem uspešno konkurirale tujim bankam. Ne? In tujim bančnikom, ki menda vse bolj znajo od Slovencev. Veste, bančništvo ni rocket science. Ne? To je bolj odnos do nekih stvari kot ne vem kakšna grozna filozofija. Ne? In prej sem vam rekel, slovenske banke so bile edine v vzhodni Evropi, ki so zadržale večinski delež. Tuje banke praktično v neki normalni konkurenčni borbi niso mogle bistveno povečati svojega deleža. In to je edini primer vzhodne Evrope. In ko sem jaz govoril, še za časa AOKN-ja, z ljudmi od zunaj, investicijskim bankirjem in tako naprej, oni niso imeli slabega mnenja o slovenskih bankah. Veste, mi smo slovenske bankirje popluvali zdele po letu 2009 z političnih razlogov. Ne? Recimo, da vam tako povem, ocena McKinsey za Ljubljansko banko je, da gre za vrhunsko usposobljeno konzervativno ustanovo. To je ocena iz poletja 2008.
pa McKinsey ni kar kdo, vidite, oni niso z blatnega dola, je prva konzultantska organizacija na svetu. Ne? Zakaj? Zakaj je kar naenkrat pridemo iz tega situacije, ko slovenski bančni sektor uspešno konkurira vsem bistveno večjim tujim bankam, kar naenkrat pridemo do tega, da kot Slovenci menda ničesa ne bi znali. A sem to ne velja samo za banke, to velja kar za vse. Ne, profesori niso pravi, zdravniki niso pravi, duhovniki. Tujci znajo vse več, ne? Tujci znajo vse. To je tudi ena kulturna, recimo, en kulturni velik problemnega naroda, ne, ki je nekoč verjel vase, ne, imel ambiciozne projekte, ne. Jaz sem zanič napisal, Jugoslavija nam je zavidala, ne. Zdaj pa ne nadoma nač nismo sposobni narediti in za nač nismo dobri. Dobro. Mene recimo tujci, ja, naprimer, na slabe banki sploh ne motijo, bi rekel, za vidika tega, da so strokovnjaki verjetno res imajo več izkušenj, ko pa do drugih take banke ni vodo, ne, tudi če imajo više plače, ne škoda. Ampak me pa dejansko moti to, da so tam, da smo prepričani, da mi tega nismo sposobni. In pogledajte, koliko časopisnih člankov, ne, novinarji ustvarjate mnenje, ne, piše, ne, najboljši, da imamo tujce, bomo tujce prepeljali, ne, pa kaj, potem se pa mi ne izselimo kam, na Nizozemsko, pa na Švedsko, pa v Ameriko, ne, pa bojo tujci tukaj leživeli. Ne razumem čist dobro filozofije celega naroda. Ne. In mislim, da imamo dobre ljudi. Smo imeli dobre ljudi, ne vem, o mese niso pokvarili, ne. In tajkunske zgodbe so v resnici en kulturni šok bile za nas, ampak šok je bil, veste, ne samo tom, da se tam nekaj čudno vzeli, ne, ampak v tem, da mi nismo bili pripravljeni na to, da imamo ljudi, ki so lastniki. Mi danes nijamo lastnikov. To imate prav. Nijamo ničesar. Nijamo ne delavcev pravih, nijamo lastnikov pravih, ne. In kako bo potem nobenega kapitala? Kdo je nobenega kapitala, ne? Pravi, ja, bi morali biti slovenski last. Ja, čigavi last je pa za Boga, ne? Se ni nobenega, ne? Poglejte po lestvici, zanj, če eden od slovenskih časopisov objavil najbogatejše ljudi, mislim, da na Balkanu, nekaj takega, ali ex-Jugoslaviji, ne, recimo. In tam sta dva Slovenca, ne? Ne bom zdaj govoril, ktera dva, ampak veste, ona dva nista sposobna kupiti Mercatorja, ne? Nikakor, ne? In potem se vprašamo seveda, kako pa bo potem nastala kakšna struktura slovenska, neka elita, nijamo nobene elite, če ideje prodajaš, nobeden teh idej ne sprejme, ne? Vse je pokvarjeno tako reko, vsi so skorumpirani, kar se mi zdi izredno nevarno, recimo je to, da drugemu gledamo v lonce, a ne? Mi smo tako reko, Slovenec, so ne rekel zanič, nekje špicli. Ne? Slovenec. Ja, no, mislim, to je katastrofalna zadeva. Ne? Poglejte zvečer, na osrednje dnevnike, ne, v čem govorijo. Ne. Gospod Kordes si gradi novo hišo, lepo vas prosim. A je to slovenska novica številka ena? Ne, jaz se res opravičujem. Ne. Ampak po drugi strani, ne, pa ta slovenska ekonomija dela 22 milijard izvoza, ki raste po 6-7%. Mislim, nekaj več, ali? A celo, 6-7% na leto. Ko izvozni trgi imajo nikakršno dinamiko, mi povečujemo izvoz po 6-7%. Pa to je čudež. In to je ta slovenska ekonomija v pogojih kreditnega krča, vsaj za mala in srednja podjetja, ekspandira, ko je ves svet v krizi. Dobre, ne, veste, samo nekaj ne dodam temu, ker mi je slučajno padlo. Dva novinarja ste me v istem dnevu poslala vprašanja. Ne. Eden je bil slovenski, eden hrvaški. Oba dva sta enaka vprašanja poslala, kar je zanimivo. Pa nimate veze med sabo. Ne. In vprašanje je, kaj je Slovenijo narobe, da zdaj pač Hrvati, Albanci, Srbi kupujejo slovenska podjetja, slovenska podjetja pa so včasih bila zgled za ex-Jugoslavijo. Ne. Veste, kaj sem jaz ugotovil, kaj sem odgovoril? Pač slovenska ekonomija je tako dobra, da se bolj splača vlagati v slovensko ekonomijo, kot pa v srbsko, albansko in hrvaško. In veste, če mi je biti to, kar si ti začel zdaj, to je res. Ne. Makroekonomsko, jaz se ukvarjam dnevno z makroekonomijo, učim makroekonomijo, ne, na fakulteti, makroekonomsko je Slovenija dobro. Samo solidna. Jaz bi na tej točki sam predlagal, da pogledamo oglase, pa nadaljujemo takoj po oglasih. Ponovno pozdravljam in oddaje Vroči stol. Zdaj smo že v zadnjem delu oddaje, pa bom zopet provokativen. Ne. Mislim, finance, recimo, so rekli naslov, ne, analiza tega dogajanja je bila, old boysi so zmagali zopet v bistvu v tej bitki proti DUTB-ju. Kako komentirati? Mogoče. Glede na to, da sem bil sam, ne? Ja. Mislim, da gledaj, to je, mislim, kaj ne rečem, to so finance originale, ne. Ne da bi kogarkoli vprašali, ne, že naredijo pa špekulacijo. Gre za
fundamentalne probleme, ki jih imamo, ne, ki niso samo vprašanje enih ali drugih interesov, ampak prvič samega koncepta, zakaj in kako je ta banka nastala, kako je bila vodena, kako je bila nadzirana od samega zakona, ne, kot je ja. Profesor Tanika rekel, to je glavni problem. In na koncu te plače, to še najmanj. In vsega tega ja. Se noče videti. Ne. Tega, da smo dali 2 milijarde preveč, tega se noče videti. Ne. To je menda so old boysi. Kateri old boysi? Z imenom in priimkom. To so bili young boysi. Junge, ja. Te old boysi so vsi zelo mladi, da se razumemo. Ne, tako da jaz recimo definitivno nimam pravih let, da bi spašal to skupino, pa tudi okay, nisem v taki poziciji. Ne. Ampak se moramo zavirati, ne, da je tu neka, neko... Mi smo namreč naredili nekaj, kar je zanimivo. Ne. Mi smo imeli, ko smo vstopili novo državo, 90. leta smo imeli stare socialistične direktorje. Ti so malo pomrli, malo so odšli, malo so bili odpravljeni in prišla je nova struktura, seveda. Ne. In ta nova struktura se je navezala na relativno mlajšo generacijo. In danes v Sloveniji, od Banke Slovenije in tako naprej, to je generacija, ki je stara 40 do 50 let in to je generacija, ki je danes v Sloveniji. Kakšne so pa interese tega? S kom je bistvo... Kakšne so zdaj, interese te... Omrežja so vedno tako sociološki pojem. Ne? Jaz sem ekonomist. Ampak jaz osebno mislim, da omrežja vedno nastane v praznem prostoru. To, kar smo prej rekli, da ni države, recimo, ne? Da ministru nimajo besede. Ne? To je krasen način, da se naredi prazen prostor in se usede van neko omrežje. Razno interesi so. Ne? Ni nič hudega, če so te interesi. So vedno se normalno pojavljajo. Ampak katero omrežje mislite, da bo imelo koristi od tega spleta nima nobeno omrežje, nima prav resnih koristi. Ne? Omrežja so glavno defenzivna. Ne? Sadka branijo svojo pozicijo ljudje, ne? Svoja mesta ne? In tako naprej. Da bi zdaj milijarde kar tako pobirale, se to jaz sploh ne verjamem. Ne verjamete, da je interes ta pač okrog privatizacije, da kdo bo privatiziral ta posamezna podjetja. Ne? Zdaj, če gledamo snoči, mislim, ja. En ključnih konfliktov teh oziroma vrhunec te debate je, bila, je bil očitek gospoda Jurija Krča, da je, da je izvršni direktor DUTB Janez Štubej lobiral v času, ko je bil za ko je bil zaposlen Deloitte za mislim da avstrijski telekom česa. Vse je možno, ne? Čeprav jaz osebno mene nič ne moti, če se lastniki zdaj, ki so tle ogroženi v teh zgodbah borijo. Ja, kaj pa ne drugega delajo? Pa tudi normalno je. Ne? Jaz sem prej rekel, mi nismo sposobni sprijeti lastniške strukture, privatne lastniške strukture. Ne? Se jaz tudi sem zavisten, ne? Pa bi rad videl, da so kakve milijarde, kjer jih nimam. Ne? Ampak kje so tem, da nažalost, ko pa hladno začneš razmišljati, Slovenija nima, sem prej rekel, ne? Nima lastnikov. Ne? In ti ljudje se borijo za svojo lastnino. Mi smo jih včasih mogoče pri teh takunskih zgodbah prehitro zmetali ven iz zgodb. Ne. Tudi jaz vedno zdaj govorim, škoda, da nismo bolj analitični. Ne. Pravni postopki, ki so tekli recimo, proti nekaterim takunem in tako naprej, so po mojem včasih zelo problematični. Naprimer, ker so izhajali iz nekih prepostavk, naprimer, ki se za ekonomista ne zdržijo, pravo se je v tem času menjalo, ne boste verjeli, ne? Neka stališča, ki so bila včasih izdelene na doma, niso več. Zanče nekdo lepo rekel, nekaj, kar je bilo zakonito leta 2007, ne? Potem leta 2015 ni več. Ne? In mislim, da bo to, da se da kar nekaj primerov najti iz tega vidika. Ne? In jaz mislim, da je problem seveda zdaj, da se ljudje borijo in seveda, njim ne moramo reči, da so zdaj nekdo, ki ima interes, ki je negativen, ki je škodljiv. Ne? Moče se borijo za to, da firme ostane in da oni tudi ostanejo lastniki. In da dobijo nekaj in seveda, da oni se mogoče tudi v nekaterih primerih borijo, da DUTB pomaga, da ta podjetja pravzaprav ostanejo in da ostanejo tudi v te lastniški strukturi. Ampak kaj pa lahko... Ker drugače bo jutri lastnik prišel iz Hrvaške. Kaj pa lahko... Pravzaprav, kakšna bo usoda teh postopkov, ki jih je začela ta garnitura na DUTB na sodnih postopkov, ne? Ker zdaj precej sodnih postopkov teče, recimo, ne? Recimo, kaj zvem, in Sava, in T2, in še nekateri drugi, ne? Bisto precej sodnih postopkov teče, kakšno mislite, da bo ta usoda, oziroma, kot sem prej nakazal, ali... gospod Golob, vi vidite tu pač ta bitko za ta tretjo fazo ali katero fazo privatizacije za ta podjetja, ali kaj?
Jaz bi obrnil pozornost na nekaj drugega. Ja. Prej ste omenili tezo, ki so jo v javnost vrgle finance. Old boys network. Mm-hmm. Jaz po 4-5 letih ukvarjanja s to krizo imam eno popolnoma drugo hipotezo. Mm-hmm. Ne? Da je večino zgodbe od tajkunov, kriminala, takih in drugačnih interesnih skupin, čeprav obstaja, je pomembna in se treba resno boriti, marginalna. Glavnega razloga za krizo, to je, da slovenski bančni sistem za trikrat poveča obseg kreditov, pa nihče noče videti. Tega, da nas nekdo v Evropi sili, da za 2 milijarde oziroma najmanj za šenkrat preveč damo v banke in na osnovi te državne pomoči, potem smo prisiljeni prodati bančni sektor, to je glavni problem. In jaz mislim, da je bila Slovenija ne, žrtev doktrine šoka. Sistematično, načrtno izpeljane. Zakaj? Zaradi tega, ker je bila edina država v vzhodni Evropi, ki je zadržala lastništvo nad ključno industrijo in svojim bančnim sektorjem. In je bila po svoji velikosti in material, kot pravi v Evropski uniji, kot primer pa izjemno moteč. In jaz se spomnim, ko sem bil na obisku na Poljskem, takrat so Poljaki prosili za pomoč OECD in OECD je potem predlagal, da se glede razvoja korporativnega upravljanja posvetujejo z nami. Tako sem jaz prišel na ministrstvo zakladništva na Poljsko in takrat mi je pomočnik ministra rekel naslednje. Je rekel, vi Slovenci ste elita vzhodne Evrope. In po vseh tistih že letu, dveh pluvanja po slovenskih medijih, po samem sebi, ne, to poboža moje ošesa, ampak sem vsem vprašal, zakaj pa, ne? Rekel, edini ste, ki imate lastne firme, ki prodajajo industrijske izdelke po celem svetu in edini ste, ki imate večino svojega, večino bančništva v nacionalni lasti. Edini. In mi smo bili izjemno moteč primer za cel predviden razvoj vzhodne Evrope. In predviden razvoj vzhodne Evrope se strani Evropske komisije je kopica malih, nemočnih, vazalnih držav. To je, mislim, da en drug scenarij, ki ga večina ljudi sploh ne vidi. Vse ta scenarij seveda je zelo kompatibilen z vprašanjem makroekonomske politike. Ne? To, kar smo že tlele za to okroglo mizo večer govorili. V resnici je tu neka makroekonomska politika, ki je prav tako naredila iz držav vazalne države. Ne? Mi smo jih kar hitro sprejeli. Ne? Zakaj? Se tudi Grčija, recimo, čeprav ja, je bila... No, Grčija je najbolj izpostavljena, ampak recimo, če zamete vi tudi druge države, vzhodne Evrope, naprimer, nekakšne se... Grčija je, v bistvu, Cipras je moral ja. Sprejeti te pogoje. Zatem je specifična zgodba. Ja. Ampak, ona je bolj bila izpostavljena, tudi ona ni bila v tej situaciji kot tranzicijske države. Mi smo nezadolžena država. Ja. Razumete, mi smo ena najmanj zadolženih držav kot država, smo država z najmanj zadolženo populacijo v eurozoni in smo država z ekonomijo, ki je zadolžena, podjetja deleč pod povprečjem Evropske unije. Ampak zakaj pa potem je stalen problem, da so naša podjetja prezadolžena, to je ključna stvar, to je vse posod podarjajo in vseh analiza, v bistvu, banke v času, recimo 2011, ko se ta kriza začela, ali pa 2012, ko postala akutna, so bila slovenska podjetja zadolžena v višini 100% BDP-ja, točno na povprečju Evropske unije. Danes smo se od takrat naprej v 3 letih razdolžili, mislim, da je ta kazalec zdaj pod 70. Mi sploh nismo zadolženi. Razumete, mi imamo zadolženost populacije na 35% letnih prihodkov. Zadolženost populacije skandinavske, angleške, nizozemske čez 200. Če gledate zadolženost države, 82% počtejete rezerve centralne banke, ki je... To je star podatek, to da se razumemo. Ja. Dobro. Jaz mislim, da treba malo širše gledati. Ne. Dajte, podjetje se ima smotrno zadržati svoje lasti, če razveš kaj z njim početi, oziroma če mu lahko omogočiš razvoj. Zato, ker kriza je naredila eno hudo zadevo, ki je spremenila stvari, in to je ta, da je ekonomija obsega postala pomembna. Bolj pomembna kot prej, marže se rapidno nižajo, posebej to velja v telekomunikacijah, v bančništvu, mislim, finančnem sektoru in tako dalje in tako dalje. Ne? In se pravi, tukaj bo treba razmisliti, kaj lahko naredimo, kaj ne. Drugo, tisti, ki misli, da lobijo oni, pa da lobiji ne delajo, ne ve, kaj govori.
Mislim, za profesora mi je to logično, ne, ker se ne bavi s temi stvarmi. Saj sem rekel, da lobiji so. A ja, ok. Sam razen tebe nobenega ne poznam. Lobisti, jaz sem lobist, jaz nisem lobist. Lobij je druga. To, ampak to, to, pa, lobisti spadate v lobije. Ne, ne res. A ne? Aha, ne, pa ne. Ne res. To se celoško ni to res. Morate spremeniti me. Ne, lobij je skupina, ki... Se vem, kaj boš povedal. Ampak ni važno. Tisto, kar hoče povedati, je to, da to deluje in to ni nič narobe. Tisti, če se okoli hodijo skupine, konstantno prihajajo, tudi jaz se pogovarjam z njimi, ki prihajajo mimo in sprašujejo, kaj se da pri nas kupiti. In vsi ocenjujejo, da bo pri nas in v regiji, da bo tak leto pa pol do dve bo za mastice. Oziroma pravi, to je, ko en kolega pravi, razumeš, imali tu kakve krađe. To je ta fora, razumeš, jaz, to, ko se to zgodi, razumeš, jaz, potem to kupuješ. In zato sem pravil, da DUTB je temu primerno zadeva. Ne? Kaj bo pomembno pri tam? Pa še ena stvar treba pri tem splošno pogledam, pa čisto v DUTB. Ete, lastništvo je mnogo manj pomembno v tej fazi, kot je sam razvoj gospodarstva. Če ohranjamo gospodarske subjekte in jih razvijamo, če razvijamo delovna mesta, kar bi moralo biti se tudi širše poslanstvo DUTB, med drugim, v tem primeru ni problem lastništva. Če pa toga ni, ne, je pa vsako lastništvo domače ali tuje isto sranje, za nič. Če pa gremo naprej, da se vrnem, in to je to poslanstvo, ki bi morali tudi DUTB imeti, ker ta širši družbeni interes bi se moral upoštevati. Ga upošteva tudi EU. Če boste prebrali direktivo EU o javnem naročenju iz 26.2.2014, ki je profesor v zadnji sobotni prilogi dela krasno opisal stvari profesor Gora Strpin, kar se splača prebrati, boste videli, da cela Evropa gre v to smer. Direktiva, ki bo treba naslednje leto implementirati. Ampak, znova, kaj se bo na DUTB dogazal, je pa vsem pomembno, kjer je kadri bojo. Če misli to, da kadri niso pomembni, tisti pač spet je malo naiven. In tukaj ni vse eno, kako jih bomo postavili, in jaz mislim, da DUTB nima dobrih kadrov. Dobro. Ne zdaj, pa ne vem, če jih bo imela kaj početi. Zdaj, če je, to je ena, mislim, ena ključnih stvari, ne, to se pravi, zdaj, veljalo je, da se na te ljudi ni dalo vplivati, ne, da, da je ta garnitura, ja, ki je bila zdaj noter, da je bila dobra zaradi tega, ker se ni dalo vplivati na njih od zunaj, ne, v bistvu. Kaj zdaj potem, a naj država oziroma kdo naj potem to, kar ste vidva prej govorila, s to strategijo, ja, upravljanja s tem premoženjem naredi in določi te cilje in kriterije, po katerih pač naj DUTB dela, potem pa ni toliko pomembno, kateri kadri so v bistvu, ne, mislim, kako, a je sposobna ta politika ne, v tem trenutku narediti te kriterije za DUTB in pričakovanja postaviti in potem pač konco konco je... Ja, jaz se absolutno strinjam s kolegom, ne, kadri so še kako pomembni, ampak če vi ne bote imeli okvirje, v katerem ti kadri delajo, vam tudi dobri kadri ne bodo dali tistega, kar bi lahko. Problem te države je, da je zgubila kompas, ta nima niti vizije, ker nima vizije, bom rekel, neke zvezde, vodnice, kaj bi rade, zato nima tudi operativnih programov razvojnih politik. In kar je še hujš, z moje izkušnje, vi imate če dale manj ljudi na ministrstvih, ki so sploh sposobni oblikovati eno tako vizijo. In danes imate slučaj, da je, tudi če vam rečem, kdo bo pa naredil te zahteve za DUTB? To se tudi ne pade na pamet, da bi delali. To je. A veste, ki prvič, ker enostavno nimate ljudi, ki bi to znali. Ja, sigurno. In jaz sem bil totalno šokiran, še v AUKN-ju, recimo, kaj se... Od zune pa ne smemo delati. Ja, od zune pa ne smemo, ne. Ko se, recimo, pogaja o dokapitalizaciji slovenskih bank, ne, pa je šlo za stvar, o stotinah milijonih evrov in o milijardah efekta, pa sem imel manj podpore, kot sem ga imel direktor prej privatnega podjetja. Ker enostavno ljudi ni bilo. Nikogar mi niso mogli dati. Mi se sploh ne zavedamo, kako je ta naša državna uprava. Kljub nekaj izjemnim posameznikom, ki vsaka ministrstvo so, pravzaprav postavili. Ker smo jih politično dotolkli. Vsaka stranka, oziroma vsako zamenjavo vlade, en del kvalitetnega kadra gre. In to je zelo, zelo velik problem. In isti problem ima DUTB, kot smo imeli mi. Mi recimo nismo mogli narediti strategije, ker ni bilo sektorskih politik. Sektorska politika pomeni, kaj bi pravzaprav rad. In če ti sredi mandata nisi sposoben napisati 10-15 strani za neko ministrstvo, kaj bi rad,
potem nima problem, sem nekaj... Strategija upravljanja z državnimi podjetji je bila narejena. Ampak je treba jo prebrati. Ne, na osnovi tistih. Morate prebrati, kaj piše v njej. Ja. Ne, tam ne piše nič o tem, kar mi zdaj govorimo. Ne. Ampak jaz bi rekel takole, ne, meni se zdi zelo pomembno, če imate tako pomembno institucijo, ne, kot smo zdaj vsi ugotovili, da je prepomembno pravzaprav za Slovenijo, ne, verjetno, potem je seveda razumljivo, da tam zbereš vse najboljše ljudi, ki jih lahko dobiš, iz tujine in doma. Ne. Recimo doma, ker sem sam malo v teh svetovalnih vodah tudi kdaj pa kdaj, doma definitivno ni se to zgodilo. Ne. Tam, da bi lahko odločate v nekem podjetju, kaj narediti, kateri scenariji so najboljše, ne? Bi bilo fino, da bi konec konca mogoče dve, tri ekipe pripravile, pa se potem prediskutira, recimo, lahko je bila tudi konferenca v javnosti, kaj pa recimo za Savo narediti, ne bi bilo nič hudega, ker bi ljudje prišli, recimo, pa bi se pogovarjali, zdaj imamo recimo drugi tir ali kaj podobnega, pogledajte, imamo neke čudne konference, ki jih sklicujejo, kaj pa sve kdo, ne, namesto da bi država to sama naredila, ne. In zdi se mi, recimo, zato zelo ključno, da se okrog take institucije nabere krog ljudi, ki lahko karkoli prispeva. Če ga imate strokovnjaka doma, ga poiščete, če ga nima v tujini. Druga stvar je pa to, kar zadnji sem poslušal na televiziji mojega cenjenega kolega Kovača, ne, ki ga smo zelo dobro prijatelja, in je bil ravno tako vprašanje in je začel govoriti, treba država, da pripravi strategije. Ne. Seveda mora država pripravi strategije. Se popolnoma strinjam to, kar sta kolega rekla, da če zna država pripravi strategije, se tudi strinjam. In nimamo teh strategij. Mi imamo neke čudne papirje, da se razumemo, ki niso nikoli resne strategije, kot mi študente učimo. In študenti padejo, če naredijo tako seminarsko nalogo, da se razumemo. Ne. To je, tragedija naš profesor, ko gledamo zune, ne vem, smo mi neumni ali so oni zune. Ne? Ampak je nek drug hec, ki smo ga pa mi dva prej začela. Ja, ok, recimo, da imamo strategijo razvoja turizma. Ne? In da ima DUTB, oziroma se reče DUTB, ne? Po slovensko, da ima DUTB recimo vprašanje, kaj naredi zdaj z terjatvijo do Save. Ne? In kaj zdaj? Ne? A zdaj to pomeni, da mora direktor pa tam neka ekipa ob večeri brati strategijo, ne? Pa se naučiti na pamet, kaj narediti, ne? Ker to piše. Ali se pogovarjajo o tem. Ali pa je nek drug hec. Ne? Ali pa mora biti, ker je zanalaž enotirni sistem tam. Tam nijamo dvotirnega sistema. Zanalaž je bil, to mogoče je bilo dobro premišljeno, ne? Po mojem mnenju. Ne? Ali pa mora biti, koliko mislim, da si ti prav tako mene potrdil, če ne se pravičujem, mora tam sedeti minister. Zakaj tudi minister? Ker če je narobe, bo ta minister jutri odgovoren pred parlamentom. Če je narobe, ne, odgovornost vlade, če bo stranka narobe peljala, mi smo tudi pomenili nekatere vlade. Ne, a veste, to so resne obtožbe. Ta vlada je naredila nekaj narobe. To ljudje slišijo in jo ne bodo jutri bolili. Ne. Tako pa ni nič, tako pa imaš nekega neodvisnega, ne, nadzornika, ki pride od zune in je celo prijatelj potem onega, ki bi ga naj nadziral. A ne. Ta ne zna niti slovensko, niti slovenske časopise ne bere. Vam povem, da ne, ker slovenci ne bere slovenski časopisov. So rekli, da jim je bilo marsikaj prehranjeno. Ja, seveda je bilo prehranjeno, ampak bilo je prehranjeno tisto, kar mi živimo vsak dan. Ne? In probleme, ki jih imajo podjetja vsak dan. Ne? In jaz mislim, da je to korporativno upravljanje, kot se reče, narekovajo, ker sploh ni upravljanje, ne, je stvar v tem, da je to ena res rak rana tega odnosa. Ne more tako biti. Ne. In vi imate lahko najboljše strokovnjake, ki bodo jutri zasrali zgodbico recimo z Cimosom ali pa z Savo. Ne. Ker preprosto ne bodo, videli ste prej govorili o družbenem interesu, jaz sem zelo nerad ta vidik. Ampak je hec v tem časih, je treba samo podjetje pogledati. Ja. Hočemo imeti Savo, ne, recimo, ne. Ali pa nočemo. Ne. Ne? Hočemo imeti hotele v hrvaški lasti, ne? Ali pa nočemo. Ne? Izvolite. No, ampak, s tem, da nimamo jih še v hrvaški lasti. Hočemo delati hotele, ki bojo delali. Imamo, no, ampak hotele, ki bojo dobro delali. Se strinja, se pravi. Vključni hotel je srbski lasti, ne, zdaj najboljši. Čistko vse, da bodo dobro delali. Tu vprašanje, kje bodo kupovali hrano? Bodo kupovali hrano od Slovenije ali bodo kupovali Hrvaško? Pomembno. Še kako je važno? Pa kdo bo delal? Slovenci ali Hrvati? Ne? Še ena druga stvar. Tipičen primer je Cimosa. Zdaj, tako kot stvari stojijo, je Cimos problem DUTB-ja. Američani se niti slučajno niso privoščili, da bi njihov, ne vem, en bančni uradnik se ukvarjal z General Motorsom. To je bila stvar Obame takoj, ki je prišel na oblast. Ta prva stvar. Ne? In danes, če bo karkoli narobe s Cimosom,
imate 2800 ljudi na Primorskem. Ampak pa še oni pravijo, da je to primer, to je bil skos v teh pogovorih, da je najboljša zgodba, ki so jo naredili na DUTB. Poslušajte, če so oni to rekli, jaz vam govorim kot uspešen profesionalc in lastnik v tej industriji, potem nimajo pojma, kaj sploh delajo. Cimos je tako v težki situaciji, da je veliko vprašanje, a ga sploh še lahko živimo. Namreč, a ga sploh še lahko živimo, če ga tudi tuj koncern, če ga prevzame svojim, ne vem, s finančnim zaredjem in ugledom in ne vem čem, če ga sploh še lahko živi. Če so ti ljudje to rekli, pomeni, da o svojem delu, vsaj kar se Cimosa tiče, pojma nima. Samo še odgovornost. Mislim, sej, gledajte, problem Cimosa, jaz sem prej rekel, da niso ljudje v DUTB-ju, ki so zamočili vprašanje Cimosa. Cimos je bil, bom rekel, na robe zapelan že od leta 2009 naprej. Pa potem še predvsem v letu 2013 prisilno poravnavo, kaj je bila katastrofa. Ta popolnoma napačen je korak. To vprašanje, kaj so oni v tistem trenutku sploh lahko še naredili. Ampak če oni rečejo, da je Cimos uspeh, ne, potem sem pa resno. Izvolite, gospod Tanjega. Gledajte, enostavno problem pri Cimosu, pa še en primer, če pol potem povedal. Težko gledajte, pri Cimosu je v resnici, to je tako resno slovensko podjetje, na primer, ne, da ga prepusti dejansko njegovo osodo samo DUTB, ne, je res neodgovorno. Ne. In jaz mislim, da bi morali vsi, ne, tudi politika, tudi opozicija, da se razumemo, nekaj naredi za tistih 3000, ne vem koliko ljudi, ki je tam. Kaj predlagate, da se začnejo aktivno, da se vlada začne aktivno ukvarjati? Mislim, da se zato pa imamo vlado. Se vlado nijemo zato, da se slika. Ne. Je tako? Ali pa da hodi na brdo na kosila. Ne. Vlado imamo zato, da vlada. Ne. Tako je že ime pove. In pogledajte, da vam povem, kakšno odgovornost ima DUTB recimo na področju gradbeništva v tem trenutku. Vsa stanovanja skoraj, da, ki se danes prodajajo, so vlasti DUTB-ja. In on skroji celotni stanovanski fond, novih stanovanskih stanovanj v Sloveniji. On bo zdaj gor pa dol šel in drugo leto bo je verjetno razprodana ta stanovanja. In kaj se bo zgodilo? Stanovanj več na slovenskem trgu ne bo. To zdaj vsi gradbeniki govorijo, ker jih nišče trenutno ne pripravlja. Ni ne projektov, ni ne investicij, ni ne gradbenikov. Ne. In veste, kakšno odgovornost smo mi dali, da smo stanovansko gradno, od katere je odvisen, to je osnovni faktor standarda ljudi v državi, ne, prepustili ene institucije, ki jo mimo grede prav resno nišče ne nadzoruje. Ne. Sami sebe nadzorujejo. Če to se zdi komu vredo, prav. Ki meni ne. Ja, in ki nima nobenih vodil, nobenih usmeritev. Vse tudi glede, oni ne naredijo analizo stanovanjskega trga recimo v Sloveniji in kaj se bo z gradbeništvom dogajalo. Taka analiza ni, tudi na DUTB-ja ni. In njim, mislim, kaj je njihov interes? Mi govorimo globalno. Da se to ste rekli, čim prej prodati? Ja, mislim, gledajte, on naredi na majhno razliko na že tako nizko ceno, po kateri je dobil to premoženje in je uspešen. Kakšni so pa eksterni efekti na slovensko ekonomijo, na razvoj te ekonomije, to nikoga ne briga. Kar je še hujše, ne briga niti vlade. Ne? Zdaj bi se pa vrnil na to, kar si ti prej rekel, ne? Odločanje, kdo bo odločil, kdo bo naredil. Gledajte, Slovenija ima s svojim 2 milijonoma prebivalcev izjemen problem. In to je problem kritičnih mas. Ti si omenil to zgodbo. In mogoče, da vam dam en lep primer avtomobilskega grozda. Ko je prišla kriza 2008-2009, je nam v avtomobilski industriji, ki zdaj predstavlja 4 milijarde izvoza, ne, padla prodaja tam med 40% in 60%. Ne. In mi smo takrat sami, takrat se spomnim za predsednikom grozda Dušanom Bušenom, pa jaz, so se bila takrat usedla, organizirala vse direktorje in smo mi sami naredili program. V sodelovanju takrat z ministrstvom za gospodarstvo, pa potem ministrstvom za finance in tako naprej. In po mojem, to je verjetno eden najuspešnejših projektov obeh ministrstv in SID-a doslej. Ne? Mi smo ohranili neko industrijo, ki je zdaj v nekem velikem zagonu dela 4 milijarde. In to, rekel, solidnih 4 milijarde. Ne? Država se bo morala navaditi, da poišče znanja iz vseh okolij, ki obstajajo v državi. Se pravi, kako bo sistematično se konzultirala z industrijo, se pravi, z industrijskimi združenji, z akademiki, ne, bo poiskala določeno ekspertno znanje od zunaj in bo ona kot nek facilitator, bi rekel, angleži, ki bo sposobna iz tega dobiti potem neko usmeritev.
Dobro. Če jih bomo prepustili sami sebi, ne, se ne bo zgodilo. Mogoče bi samo še zaključil besedo. Ja, bo še fajn videti, kako dela država. Ne. Zdaj Židan pripravlja štrajk. To še nisem slišal za primer, ko minister organizira, pomaga organizirati štrajk, ne, kmetov, dovoljne kmetijska gospodarska zbornica, naslednji teden mi se zdaj, ne, postavlja. To je unikum najverjetneje v temu, ne, ampak kaže se to, da namesto, da bi se ukvarjal za tem, kako graditi, ne, daš nekaj tazga, da boš nek pritisk izvajal, kar je neumnost samo po sebi in sem škodi. Posebej, če si koalicijska stranka. Seveda, v končni fazi gospodarski minister se bo moral s takimi stvarmi ukvarjati. Jaz naprimer, za to nisem vedel za CIMOS, ne, ampak moram reči, da CIMOS je res tudi po mojem mnenju enako tako pomembna zadeva. In se bo treba enkrat odločiti, ampak spet samo zaključim to, kadri bo je ključni poslanstvo, ki bo treba redefinirati. No, ne? To je nujno to, kar smo se pogovarjali, če bez tega ne bo šlo. In treba bo razmisliti, kaj s tistimi podjetji, ki tam nima kaj delati. Zato, ker to, da ti prodajaš na tak način, bo in ko se še, in naslednja stvar, ki se moramo odločiti, pa enkrat gremo v prodajo, mi imamo čas, da se odločimo, dok ne gremo v prodajo. Ko pa gremo v prodajo, treba pa zaključiti. Dobro. Pod pogojem, da je cena, ki smo se rekli, da bo to dosegli te cilje. Jaz bi se vam na tej točki, malo smo prekoračili čas, zahvalil za zelo, bi rekel, izčrpno in dobro analizo. Jaz upam, da smo v bistvu kaj dali kakšno idejo vsaj tistim, ki odločajo, kako reševati to zadevo naprej. Ne, v bistvu. Mislim, da je eden veliki problem, kako Sloveniji sploh pivati. Jaz mislim, da se vsakodnevno mnenje, družbeno mnenje oblikuje... Dnevno, na osnovi medijskega ja, se pravim, fokusa. Če je prva novica na nacionalnem dnevniku, kako Kordež gradi hišo, potem se res moramo vprašati, kaj je z našo družbo na robe. Mislim, da ima na nacionalki na popo. Bro. Jaz sem danes gledal, ti pa nisi verjetno. Danes ne. Dobro, hvala še enkrat za sodelovanje v nocojšnji oddaji Vroči stol. Vam spoštovane gledalke in spoštovane gledalci, pa hvala za pozornost in lahko noč.